čaka nas povratna tekma proti reprezentanci Bulgarije, ki se je že na prvi tekmi pokazala kot res trdoživ nasprotnik. In sicer vemo, da smo že na prvi tekmi dvakrat povedli že več kot 15 točk, so se vedno vrnili nazaj. Recept za njihovo vračanje nazaj pa je sigurno agresivna obramba, da te prisilijo v napake, v izgubljene žoge in sproščen napad z veliko meti za 3 točke. Sicer zdaj igramo mi na domačem terenu in vsekakor bomo morali njim usiliti naš ritem in seveda pametno napada tam njihov pressing po celem terenu, v bistvu nulirati, če se le da, tiste izgubljene žoge in seveda tekmo varno pripeljati do konca.